V Križevci so bogatejši za napravo, ki rešuje življenja. Tudi pri njih so namreč namestili defibrilator, za idejo o nakupu pa je zaslužen predvsem aktiv žena Križevci. Ta vsako leto prireja božično čajanko, ki temelji na prostovoljnih prispevkih. Glede na to, da jim potem, ko pokrijejo stroške prireditve, ostane nekaj denarja, so sklenile, da ta denar letos namenijo nakupu defibrilatorja. Za to potezo so se članice aktiva žena Križevci odločile tudi zato, ker so Križevci precej oddaljeni od strokovne medicinske pomoči. Tudi zdravstvena postaja v Gornjih Petrovcih pa je ob vikendih zaprta. Glede na to, ko smo oddaljeni skoraj 20 km od Murske Sobote in prve pomoči, praktično se nimaš na koga obrnuti, poleg tega pa se zdaj že po celi Sloveniji je trend nakupovanja defibrilatorjev, pa smo se tudi mi ženske odločile, da bomo vložile denar pač, kaj nam ostane za defibrilator. Pri tem so vam na pomoč priskočili tako na občini kot pri zavarovalnici? Ja, zato ker nismo imeli dovolj sredstev, pa smo zaprosili gospoda župana, občino, gospoda Flisara zavarovalnico, Krko Novo mesto in so nam donirali, tako da so s temi donacijami pokrili praktično nakup defibrilatorja. Zadovoljstva ob namestitvi defibrilatorja ne manjka niti na občini Gornji Petrovci. Pa zelo sem zadovoljen, če se takšne aktivnosti dogajajo, predvsem ob postavitvi drugega defibrilatora v občini, ki prvega smo že postavili pri zdravstveni postaji v Gornjih Petrovcih. Kako pa je z izobraževanjem? Pripravljate za ljudi kakšno izobraževanje? Ste ga že imeli pri preteklosti, načrtujete kaj v prihodnosti? Da, tako je. Po postavitvi v Gornjih Petrovcih smo organizirali v kulturnem domu Stanjevci prvo izobraževanje. Udeležilo se ga je dosti zainteresiranih, tako da smo se tudi takrat zmenili, da bi nadaljevali to zgodbo in da bi poskušali še to izobraževanje nadaljevati. No, danes smo imeli to predajo tega drugega in že so se nakazale smernice, kako nadaljne postopiti pri tem izobraževanju. In mislim, da bo občina tudi pri tem sledila in da bomo večkrat to tudi organizirali. Ob tej priložnosti bi se rad iskreno zahvalil zdravstvenemu domu Murska Sobota, direktorici in vsem ostali, ki so bili na predstavitvi in so to tudi zelo korektno in lepo predstavili. Kakšen pa je bil odziv ljudi? Bodo vedeli delati s tem defibrilatorjem? Koliko vemo, postopek ni tako enostavno, je kar nekaj stvari, ki se jih je potrebno naučiti. Najhujše pri tem je, ko človek zagleda potrebo po nekom, da rabi to pomoč, potem ga zgrabi panika in trenutko mogoče pozabi tisto, kar se je naučil, ali pa dobro zna, ne? To je v vseh primerih. Zato je s tem defibrilatorjem potrebno nenehno izobraževanje, usposabljanje, tako kot pri gasilci, pri drugih dejavnosti. In mislim, da je to tudi ena izmed nalog občine in pa širše te zainteresirane javnosti, da to delamo tudi v prihodnje. S tem bi lahko pomagali vsem tistim, ki so te pomoči potrebni. Pomembno vlogo pri nakupu je odigrala tudi zavarovalnica Triglav. Ja, mi zdaj že četrto leto zapored se poskušamo kot družbeno odgovorno podjetje vračati tudi v okolje, v katerem delujemo in takšne prireditve oziroma takšni dogodki so pisani tudi zavarovalnice Triglav na kožo. Namreč mi se tudi ukvarjamo z zdravstvom, imamo zdravstveno zavarovalnico in seveda poudarjamo ves čas tudi varnost, ki je zelo pomembna in je ena od tistih poglavitnih točk tudi v naši strategiji zavarovalnice Triglav. Koliki defibrilator je to sedaj že, pri katerem ste pomagali, če se ne moštim že 11? Drži, torej letos oziroma v prihodnjih dneh bomo predali uporabi 11. Po redu, tako da je kar nekaj že v pomodi stoji. Verjetno so aktivnosti na tem področju tudi v zvezi z zavarovalnico v prihodnosti bogate. Ja, nas veseli, da tudi lokalna skupnost vidi pozitivne učinke takšnih projektov in da se vključuje in da skupaj, seveda, če stopimo skupaj, smo močnejši. In nas, kot sem rekel, veseli in takšno kot danes tukaj akcijo samo lahko pozdravljamo. Se pravi, da ko so vas zaprosili za sodelovanje, verjetno ni bilo veliko dilem? Ne, absolutno ne. Mi imamo izredno dobre izkušnje iz vseh teh preventivnih ukrepov, ki se izvajajo v imenu zavarovalnice Triglav na
na terenu in ta tukaj danes je le eden od njih, ampak kot vidite sami, zelo pomemben za okolje, v katerem je ta defibrilator tudi nameščen. Da so usposabljanja pomembna, se strinja tudi Časarjeva, ki meni, da si ljudje sicer ne bodo upali pristopiti k defibrilatorju, ukolikor bo to potrebno. Brez usposabljanja, uživljanja, naprimer, pa tudi z delovanja defibrilatorja, kako ga uporabiti, se ljudje verjetno ne bodo upali niti pristopiti do defibrilatorja, ker enostavno ne vejo, kaj bi, če glih, naprimer, ti defibrilator vse pove, ampak pomembno je tudi, da znaš uživljati sam. Ne, brez defibrilatora, ker sam defibrilator te nič ne pomaga, če ne poznaš osnov uživljanja. V Križevci sicer upajo, da bi defibrilator morali uporabljati čim manj. Upamo, da ga ne bomo rabili, bomo pa veseli, da ga imamo, če slučajno pride do tega. V občini Gornji Petrovci so tako dobili že drugi defibrilator. Prvi je nameščen pri zdravstveni postaji v Gornjih Petrovcih. Toda tu se ne želijo ustaviti, želja je namreč, da bi dobili še kakšnega. Želja je, da bi tudi v krajevni skupnosti Šulinci postavili enega, tam v območju Ženave Šulinec, in pa da bi posledično potem šli tudi mogoče po vaseh v naslednjih letih. To sem jaz tudi povedal na eni izmed sej občinskega sveta in tudi na predstavitvi, da se želim, da bi tega bilo več. Krajanom in krajankam Križevcev in tudi širši okolici nova pridobitev pomeni veliko. Ne nazadnje gre za napravo, ki lahko reši življenje vsakomur.